Dobrodošli v novi daji. Danes imamo res posebno gostjo in sicer Malinco Andrejo. Dobrodošla! Ja, boš se dobrodošla počuti v svoji kuhni. A še imaš privilegij, ker smo danes konec prišli vsi k tepu, mozirje, ne? Ja, ker sem na domačem terenu. Ja, tudi nimaš treme. Ja. Oglavnem, nas se z Andrejo odločili, da bomo snemali tri recepte, ki ti bodo pomagali pri čiščenju in razstrupljenju telesa. Zakaj je pomembno? Zaradi tega, ker ponavadi po praznikih, a sto velikonočni, sto božični, se bolj malo slabše počutimo, tek malo polni, pravi prebavani štima, nimamo energije in zato je fajn, da svoje telo prečistimo, si povrnemo energijo, iz svojega telesa spravimo težke kovine in lahko šlahtamo naprej, da se uredimo prebavo. In zato smo se danes odločili, da postanemo tri, in sicer dva napitka in en puding. In kot se spodobi za detox, bodo dva zelena, seveda. Ok, jaz predlagam, da mi kar začnemo, recepti so čisto enostavni in hitri, tudi da bomo tudi hiter konc. Ok? Tako. S čim začnemo? Začnemo z matcha detox pudingom. Ok. Puding bo vse recepte bova delali za dve osebi. Pri matcha pudingu, detox pudingu, bova dali 400 ml, to za dve osebi, 400 ml kokosovega napitka. Lahko ga kar zmešamo v bistvu v tej merici. Potem bova dodali še zraven eno žličko, koliko bova zdaj? Prišči, jaz sem imela ena žlica taka velika, oziroma 30 g, lahko se tudi tehtate. To je fajn, da je pravi puding, da ima ta pravi... Ja. Bom danes tehtala, da bo točno. Ja, in puli fajn, če tehtate, da ima pravo teksturo, ko smo testirali vse recepte, da imate tisto pravo pudingasto strukturo, je fajn, da natehtate. Torej imamo 30 g, čija semen... To je dve dobri žlički. No? Ja. Čija semena so dobre, ki imajo veliko beljakovin, omega-3 maščob, vlaknin, zato dobro vpliva našo prebavo in nas okrepijo z vitamini. Potem naprej. Bomo dali eno žličko mače v prahu. Mače ima tudi tak razstrupljevanje učinek, hkrati pa nam daje tudi energijo, vsebuje malo kofeina, ampak malo drugačno obliko kot kava, da se v bistvu leta počasi se sprošča, nijamo tistega boosta energije, pa bolj hitro dole, tudi da ima bolj konstantno energijo. Pa mača tudi poskrbi, da je tole pol tak lepe zelene barve. Ja, je tak. Mamo pa kuk si pa daje eno žličko mače. Eno žličko, to je približno 3-4 grame, če bote tehtali. Ok? Greva naprej. Ta puding je ful dobro, ker se nič ne kuha. Jaz si ga naredim zvečer, kaj dama bomo pokazali posodica in postišem čez noč v hladilniku in imaš zjutraj dejansko pripravljen zajtrk. Dela imaš pa koliko? 3 minutke. Ja. Dodali bomo mi, da še zraven zdaj konjak. Fajn to ven premeša, da se mača fajn nastopi. Konjak je eno tako super živilo, ki vas bo nasitlo. Predvsem je pa ful fajn zaradi tega, ko se bojo velik vrknik, vpliva tudi odlično na prebavo. In super zadev, seveda za tiste, ki želijo zgoditi kakšen kilogram. Zaradi tega, ker je v bistvu konjak edino živilo, ki je potrjeno od strani EPSA, da pomaga pri zniževanju kilogramov, zaradi tega, ker nas danes da visok občutek sitosti. Tako. Taka slu se naredijo, oziroma tako želijo v želodcu, ko te ful nasiti. No. Nasiti, ja. Se v bistvu... Dala bom jo pa eno žlico, ampak ne tako zvrhano tekne. To je 4 grame tudi približno. Ja. Če ne smeti pa res ne da preveč, zaradi tega, ker če ne bo tekstura pudinga res ne bo ok. Rajš pol malo manj, ko bo preveč. Itak še čija semena zgostijo in pa pride na koncu kar gosta zadeva. Bomo pokazali. Ja. Imamo še zdaj sladilo. Zdaj pri sladilu lahko uporabljate praktično karkoli imate doma. Mi ne bomo danes... Lahko ga tudi spustite, sam pa bo malo pogrenilo, ampak... Fajn je malo dati. Dama pa dve žlice bomo dali mile recitola. Taka se pravi kokos, sladkor, bo bo čista barva, ne bo čist zelena, ali pa ne vem, kak sirup, v bistvu karkoli, ostevijo. Ja. Karkoli odstavim. Eritritol je pa fajn zaradi tega, ker pa še ima kalorij in če hočemo malo paziti, je še fajn. Ja, za tole obdobje je še posebej primeren, ja, da... V času razstrupljanja. Tako je. Pa kaj je še pomembno v času razstrupljanja je to, da čim več vode spijemo. Da se lahko v bistvu telo čisti, ker mi uživamo živila, ki imajo detoks učinek. In če želimo, da res ta očekuje naše telo in da se težke kovine in strupi odprave z našega telesa, je ful dobro, da spijemo res veliko tekočine. Ja, zato, ker so v bistvu vse kovine grejo čez urin, tega zaradi tega je fajn, da se veliko zraven res pije. Teda, ja, mi imamo to v bistvu puding pripravljen, zdaj je nekaj tekoč, ampak vam jaz pokazala en trik. Jaz smo tega je pripravljali že včeri, oziroma Andreja ga je, in kot vidite, ta tekstura je zelo gosta, bomo tudi pol, ko bomo ga jedle. Pudingasta, želejasta. Pustiš ga, če v eni 3-4 ur sta hrata tako tekstura. Jaz smo včeri zvečer, ta je čez noč ostala. Ta je čez noč, pač lahko ga pustiš čez noč, pa je, da ga zjutraj nekaj pol imate za popoldne oziroma zvečer. Ja. To je pa zdaj tako, tudi je še pa malo tekoče, ne? Ta je še ja, ta še je kar nekaj. Tega vam mi ne zdaj dale potem v hladilnik. Zdaj, na tale puding je pa fajn, da se nekako sadje gor. Še posebej, če ste imeli to za zajtrk,
Mi da bomo dali zdaj gor kivi, preveč prahajte pač čisto poljudno sadje, tudi jagodičeve, si gor, v bistvu kar želijo, ne? Karkoli, ja. Je pa tudi, da zviš, da imam. Tudi kako banano, ali pa, ja. Ovako, karkoli pomaranča. Zdaj študiram, da dejansko je ta pudnik, nima nič takega, in tudi primerno za LCHF, nima nič ogljikovih hidratov, ki je dost, tudi sladila nima, v bistvu eritruka, brez kalorij. Sadno se potem prilagodi, se da kako je jagodičeve. Jagodičeve je pol namest kivija, pa imate tudi pol primerno za LCHF prehrano. Ok, kivi bomo pač na rezinice narezale, ga položili na tale puding in imamo v bistvu stvar rešeno in pripravljeno. Ja, in požlažimo na drug recept. Nas pa čaka en tak zeleni smuti, a to je zeleni puding detoks, bo pa zeleni detoks smuti. Tako. Ga pa zmiksele. Ok, ti jaz pomagam malo. Ure, da je, no boš zdaj le dala gor popodimo. Ja, ok. Boš ti, čakaj se naštegla. Da vam dekorira, ker to ti pa fajn gre. Ker mi to gliko mi ne gre. Pri nas je bolj Andreja za take lepe dekoracije. Kako je to dam? Ali ga kar vržem? Ja, vrž. Ja, ok. Ja, že gledaj, kak fajn zgleda. Ja. A dam na manjše? Ne, vrede. Ti sem še enega nared. Da bomo imeli vsaka en kiwi. Bomba s C vitaminom. Drugače pa to res fajna zadevca za zdrav zajtrk, še posebej zdaj, tekle, ko nimate zjutraj časa, se lahko zvečer se to pripravite, razen fajn je zjutraj, da dodate sadje gor, da se ne potopi, ker ko ga naredite še malo tekoče. No, ni glih najlepš, ampak lej, sem pa dala vnitr ljubezen. Odlično zgleda. Evo, to je prva. Boš to naš posnel, kako to fajn zgleda. Dej, no, dej. To, jaz ti moram roka biti. Jaz ti sama svojega okresila. Lahka. Okay. Ja, ne bo šla, da se še enkrat umiva. Evo, takole. Zdaj pa predlagam, da se lotimo mi kar drugega smutija, zelo drugega recepta. Imamo pa zeleni smuti, ko bomo delali v temle smuti makerju. In sicer, bomo, ok, še ti tega le okrasila. Ja. Ok, jaz pa lahko začnemo v bistvu. Ja. Najšče za tudi smuti povem, da jaz nisem drugače nekaj ful za smutije. Sploh kaki zeleni, pa to nisem bih fan. Ampak tale je bil pa tako dober, da v zanč, ko sem testirala ta recept, da sem mogla pa, zdaj si ga vsaj nam delam. Tega je res fulno, pa čeprav... In to je pre Andrej res, ja, redno se vse, zdi se take stvari. Za smuti res nisem nekaj. In pa je pričela, jaz sem da reči, Nastja, a pa še kjema, ta smuti dober. Teda sem ga šla še pol enkrat delat. Ja, res je dober. Imamo pa spet 3 deci kokosovega napitka. Zdaj sem tako, da povem, kokosov napitek lahko vedno zamenjate ali z vodo, ali pa z mandljivim napitkom, riževim, karkoli, sojnim. Ja. Čist po želji, lahko z navadnim mlekom, če želite, torej čist po želji. Ok, pa so zdaj tukaj tukaj... Tole je fajn, ker je malo... Mililitre mora zdaj kot te vidite. Dovolj so slabo. Na sredini imaš. Ja, tukaj je 250. Ja. Ok. Imamo to. No in pred špinači se pa pol večino straši, da bomo dali špinače noter. Jaz pa menim špinače, tole me kar malo skrbi. Aj, ti še nisi to testirala. No, jaz sem to špinačo zmuti, tako če je res treba, no. Ampak tole je fulano, pa ne se ne bomo. Jaz špinače spustim, pa dam kar detoks miks. Ne, ne, to je došila, ki bo to dalo. Ne, danes bomo delali špinače. Pa bližno dve pesti damo. Aha, ok, dobro. Pa ker jo imaš tako rada, bomo je dalje malo več, a ne? Ona da tole kar vse. Tako imamo 3 deci kokosovega napitka, 2 pesti špinače, imamo pa ta detoks miks, bomo še dali noter žličko. Eno žličko, damo detoks miksa, pa 2 deci vode še približno. Oziroma, daj deci, ker si dala malo več kokosovega napitka. Pa daj deci vode, pa dovolj. Lahko pa tudi piso samo vode, damo, samo to nikaj drugega. Tule eno žličko približno. To je približno 3-4 grame detoks miksa, damo. Tako. Detoks miks je pa v bistvu to, da še mogoče povem, zdaj pred boš ti še banano dodala za zve. Detoks miks je v bistvu mešanca zelene alge klorele, ki zelo vpliva na čiščenje razstrupljanje telesa, potem je pa zdrav dana še ječmenova trava in lukuma. Lukuma je pa sadež, ki je malo posladkal so zadevo, ampak res malo. A teda ja, to je detoks miks, ječmenova trava je ful fajna, zaradi je, ker ima res veliko različnih vitaminov in minerov. Naravni multivitaminski, naravna multivitaminska tabletka, ja, dodatek, no, ja, tako. Tako da lahko pač to uživamo. Tu je potem v tem, ja, noter. Ok, dama še banano. Banana, to je banana, in tako vemo, da reši vsak smuti. Ja, teda, to so 5 sestavin, 2 deci vode, 3 deci kokosovega mleka,
dve pesti špinače, ena banana, pa ena žlička detoks miksa. Teda teh pet stvari. Ja. V smoothie maker oziroma s paničnim mešalnikom, a ne bi se zmiksala. Ja, tudi bi se zmiksala. Oni posodici spadi od paničnega mešalnika. Andreja je rekla, da se bo danes odpovedla uporabi tega smoothie makerja, ker je prejšnjič naredila celo poplavo. Tako. Teda bom jaz. Od spadi se mi pod odprl in je lepo se steklo danes. Vse, kar poslužujem reče. Zelo malo glasni, ali poslušite. Poslušite. Ja, tam nekaj izgleda, da se ne bojo počiti na tebi. Zato se poslijo zbliza, tako to gre, zeleno. Zelo čisto. Ja, pa pripravimo, kjer odpečajo. Tole imamo. Tole imamo. Imamo nekaj se hrani. Ja. Zelo, moramo. Tako je ful lepe barve. Zelene. Pa sem zelena lepa barva. Ja, manj je lepa. Tu imamo po mojem neke presudke. Ja, se je bila zelenjava, ja. Potegne. Pa tako prav ste sta... Ja, dej. Zdaj, da lijete, fajn, da razpijete svežga, tako ste ga pa v bistvu tudi dodate kako flaško, pa si nesete zrano službo. Ja, pa ga hoče zdan spijete. Enga bomo si za zdaj naredila, enega pa za sabo. Za sabo. Evo. Da šti na poti v Ljubljano. To je tako, da bi bil kako koktejl, da veš. Ja. A ja, te bomo dali flaško, ja, za domov. Ja. Ja, še tule malo doljega. Tule malo pa imamo. Odlično. Uh-huh. Tole, zrihtano, to je bil drugi recept. Tale smoothie je lahko, zdaj če imate banano, bo to lahko za zjutri, za zajtrek ali za malco. Lahko je radansko tudi popovne, za popodansko malco si privoščite. In ena taka fajn zadevca. Zdaj tega, ko je banana, bo tudi kar nekaj malo sitla, pa malo energije, zdaj ker je malo kore v banani noter, tako da bo oglihta prav. Zdaj, ja. Zadnji recept. Tole vam sem sprava, ker še rabimo za zadnji recept. Ja, imamo še zadnji. Zadnji pa v bistvu tak, ni zelen. Ni zelen, boč po tistim, ki je zelen, bolj všeč, ne? Je pa vse nas, ful, tako, jaz pa pravim vitaminski booster, ker ima res ful veliko vitaminov, antioksidantov, hkrati pa tudi ima raztopljevalni učinek, ker vsebuje, so te videli, stvari, ki čistijo telo, kot je kurkuma, kot je limona, kot je ingver. Tako imam bolj začimni napitek, je to. Ja. Kar začneva? Začneva. Ok, stisniti moramo eno pomarančo, lahko dve mali ali pa eno tako malo večjo. Ni pa to zdaj točno tehta treba ali pa 2 ml. Pa dve limoni. Bomo stisnili. Zdaj, če imate ožimalnik, lahko je z ožimalnikom, imaš pa tudi lahko se v bistvu z roko to naredim. Potem, to je pa napitek, ki je res fajn, da ga takoj spijete, ko ga naredite, ker bo najboljši učinek za telo. In vam res ful hitro okrepi imunski sistem, teda mi, da ga bo tudi tako, kot ga naredimo, spile. Sploh nama bolane. Ja, takle. Okay. Krolim, še vam pa naprej. Vse skupaj bomo ožamemo, dve limoni pa, to spet za dve osebi recept, dve limoni pa eno pomarančo, ožamemo in dodamo v spet, ali bomo z špaličnim mešalnikom v smoothie makerju delali sok limone in pomaranče v smoothie maker, potem bomo pa dodali, jaz lahko še kar ta čas dodam že, ingver. Jaz bom uporabljala svež ingver. Tole je 20 gramov, jaz sem ga že lupila, malo sem ga narezala na koščke. Bom dodala 20 gramov svežega ingverja noter. Z ingverjem, mi dva nismo najboljša prijatelja, se tole ful okusi. Ne, še kaj, ful limona prevzame, zato ko sta dve celi limoni. In dejansko se ingver ne okusi toliko zlo, no. Okay, Drugače pa ingver so ful fajn proti slabosti, napihenosti. Taka fajn zadeva, tako na eni od prav naravni antibiotik. Potem imamo še pa kurkumo. Kurkumo bomo pa dali v bistvu eno žličko, je v prahu. Tale je malincina, ekološka. Takle zgleda. Ja, jaz jo pa nasujem, da lažje jo uporabljam. Drugače pa kurkumo je tudi fajn, ker vsebuje kurkumin, ki zelo maga, je tak protivneten in velik raztopljevalni učinek. Zaradi tega tudi kurkumo najdete v veliko teh izdelkih, ki so namenjeni čiščenju in razstrupljanju telesa. Zdaj jaz dala eno žličko, tole je spet približno 4 grame nekaj takega. To narutim. Tak, ne. To je tako lepe barve. 3 grame, rečno, no. Da ne bomo pretirali. 3 grame kurkume. Evo. Zdaj imamo v bistvu limono mama, pomarančo mama, ingver mama, kurkumo mama. A smo še kaj pozabili, koliko so volje, ja. Tako. Zdaj za kurkumo, da se kurkuma fajn absorbira v telo, je ful fajn, da ima pri tem mi zelo pomaga kokosovo olje in še bolj od tega pa pomaga popr. Teda mi, da bomo sicer lahko zdali malo popra, lahko ga tudi spustite,
Ampak dejansko lahko. Se skoraj strašim, ko daš papero na pite. Ja. Ampak prvi tem, da dejansko absorpcija kurkume lahko tudi 2000% boljša, če damo zraven papir. Uh-huh. Ampak to je na koncu. Je ful fajn tapno, ja. Je bolj štapta kurkuma. Ampak to pa dalje pa na koncu. Aha, na pite, zdaj. Okay. Ja. Zdaj dala pol žličke še kokosovega olja. To je dejansko za boljšo absorpcijo. In zdaj lahko to zmiksemo in vse skupaj. Za boljši okus. Izvoli. Izvoli. To prepuščam tebi. Tako. Ja. Se izognem. Kozarčke pripraviš. Ne bomo pa čisto tiko bomo samo pa. Ja. En, dva, tri. Tako minut porabimo, da se vse skupi zmiksa in zmiksa. Ja. Zaradi ingverja je v bistvu treba to vse skupaj zmiksati, drugače je bilo. Če pa slučajno nimate svežega ingverja doma, lahko uporabite tudi v prahu, pa tudi kurkumo dejansko lahko, če imate slučajno dobite v trgovini svežo, lahko tudi uporabite svežo, 20 gramov na mest 3 gramov. Pa če mogoče imate doma, ja. Če vam raste. Tukle, evo. A zdaj pa za dekoracijo še bomo malo poprečka? Ja, za dekoracijo še bomo malo poprele. In potem se lahko lotiva. A pred bomo še vse skupaj prva, le mama še poslikati, ne veš. Aha, seveda. Da, zdaj sledi slikanje in potem degustacija vseh treh stvari. Je kar malo pretiravala. Mamo popeklo. Evo, mi da smo se poslikali, zdaj gremo pa v degustacijo. Ta boljši del. Ta boljši del. Gremo prvo začeti z to špinačo, s katerima imam jaz malo probleme. Ja, ne. To je razlihatelj. Teda čin. Na zdravje. To si tudi zbrala, se ne vidi, koliko spiješ. Sem mi res dobe. Spusti, ne resi špinače. Ne, pulj malo kokos, banana, pulj je dobro. Ja, kokos, banana v bistvu je. Nekaj na neko čokoladico mi spominja. Čokoladico? Ja. Ful dobro. Odlično. Ful je dobro, res. To sprobite. Pozitivno presenečena. Sem mislila, da ga nisem že prej testirala, zaradi tega, da se lahko zdaj, veš. Ona čustva pokazala v špinači. Kaj bomo zdaj tole? Gre pa za kaj oranžnega, bo pa spet zirano. Ja, ja. Tu imaš pa ti probleme. Je poper. Pa ingver. Sad raš lahko res poper lahko spustiti. No, ingver je, ne? Poper pa lahko spustiti. A bara, pa kulipa. Ja, bara, čim. Zažge. Mal? Pa ni da hudo. Ni pa hudo, ne? Ne. Zato, ko imam pomaranča, pa... Se ni tudi velik ingverja, ne? Ni tako, da bi rekel, zdi, da bi tole za gušt pil, ampak je pa za zdravje se pa da. Ni pa hudo. Nako vodo razrečiš v bistvu z vodo, pa imaš kot neko limonado, ne? A veš, tukaj je zdaj cela koncentrat. A ne, ker drugače tega imaš res pit pol deci in je to kot nek šot se v bistvu naredi, ne? Ko imaš tudi trgvice, ko imaš te šote za imunski sistem, to je v bistvu ta varianta, ne? Tak način naredno. A ga si pa razmešljal z vodo, pa imaš kot neko limonado. Dobre, ni tako šlo. Evo, da izpulti. Zato imaš, da nam malo pustiti. Da boš zdravo, da boš nas lahko snemo. Ja. Še prviški, kaj tuče. Ja. Zdaj pa še naš puding. Spet na zeleno nazaj. Spet na zeleno, tale je že večere. Kul. Všečno. Mislim, da želite včeraj jedati zajter. Kul je, ja. Pa kje bi tudi fan pa še znam? Tako malo pokisla. Jaz sem ga včeraj sicer z banano delala si, pač kar imaš doma od sadja, pač to daš gor in jo ne boš. Dobre. Dobre, cool. Teda, da se je tule pred kamer kuri jedle. Jaz upam, da so vam bili recepti všeč, mislim verjam, da so vam bili recepti všeč. Da jih bote poskusti, dajte jih sprobati. Je bolj dobro še ko zgleda. Drugač pa, vse recepte te tri in sestavljene, da najdete od spodaj v opisu. Kaj? Ja, spodaj v opisu. Je link do izdelkov pa receptu je bo tudi skoraj. To ste odnesli. To ste odnesli. Pa se imejte in se vidimo prihodnič. Čau.